Unity je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost ter močnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja ETI je lociran v centralnem delu Slovenije, v Izlakah. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljiv mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših hčerinskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti. Prav lepo pozdravljeni v oddaji Gost tedna. Naša tokratna gostja je podpredsednica Državnega zbora Republike Slovenije, gospa Romana Tomc. Dobrodošli v našem studiju. Hvala za povabilo, lep dober dan. Ker še niste bili v našem studiu, bi vas najprej zaprosil za takšno osebno predstavitev vaše poklicne, pa tudi politične poti. Torej, jaz sem v politiko stopila, bom rekla, ne tako dolgo nazaj. Nekako sem začela, bom rekla, to pot, ki je povezana z politiko na Ministrstvu za delo, kjer sem bila direktorica direktorata za delovna razmerja in pravice iz dela, to se pravi tisti direktorat, ki pokriva zakon o delovnih razmerjih, pa tudi pokojninski zakon. Potem sem nekako zaradi spleta okoliščin, pa tudi sicer očitno so bili z delom, z mojim delom zadovoljni, napredovala v državno sekretarko. Takrat sem tudi prvič v tistem obdobju kandidirala za Slovensko demokratsko stranko. Kot veste, se nam tiste volitve niso najbolje izšle in sem potem iz tega mesta prevzela vodenje javnega sklada za razvoj kadrov in štipendije. To je področje, ki ga seveda sem zelo dobro poznala že iz pač obdobja, kjer sem ga tudi pokrivala na Ministrstvu za delo. Moram reči, da imam na te čase, 3 leta sem bila direktorica, izredno prijetne spomine. To je bilo, bom rekla, pravo menedžeriranje v pravem pomenu besede, ukvarjanje z politiko štipendiranja, s kadri, sami mladi zaposleni so bili okoli mene, tako da imam res zelo prijetne spomine. No in potem nekako nazaj v politiko, povabljena sem bila, da kandidiram. In tudi tokrat pač je bil splet okoliščin tak, da sem bila v svojem okraju, sem dobila, to je v Litiji, veliko glasov. Ljubljančanka v Litiji, ne? Ljubljančanka. In v Šmartnem. Ljubljančanka kandidirala v Litiji oziroma Šmartnem pri Litiji, spada pač v to volilno enoto, ki jo jaz tudi pokrivam. Stranka se je odločila očitno tako, da sem jaz ustrezen, primeren, bom rekla, kredibilen kandidat, ki ga lahko postavijo na to mesto in zadovoljna sem, da se je išlo tako, kot se je. Moram pohvaliti tudi mojo ekipo, ki mi je zelo pomagala v času predvolilne kampanje. To je bila lokalna ekipa? To je bila lokalna ekipa, par, bom rekla, zagretih fantov in deklet, ki so mi res, bom rekla, stali ob strani, se z mano vozili od vrat do vrat v času najhujšega mraza. Takrat se spomnim, da je bilo zelo, zelo mrzlo. Poskušali smo skupaj predstaviti program, ki ga je imela stranka pripravljenega za volitve in v Litiji nam je to oziroma Koliko odstotkov ste potem prijeli? Imate še v glavi? Nimam v glavi. Dovolj, da ste postali poslanka? Ne? Dovolj, da sem postala poslanka pač v tej enoti.
tako da pač... In potem je sledilo tisto dogovarjanje, kako se bo sestavila vlada. Seveda, zmagovalka volitev je bila Pozitivna Slovenija z Zoranom Jankovičem. Njemu pač takrat ni uspelo sestaviti vlado. Potem se je zgodil dogovor, se mi zdi, Erjavec-Virant in nekako Virant, Gregor Virant je postal predsednik državnega zbora in potem je kar nekako steklo. Vi ste postali že takrat ali potem, ko je bila vlada imenovana podpredsednica? Ne, jaz sem nadomestila Ljudmilo Novak, ki je bila podpredsednica kot predstavnica Nove Slovenije, ker ta podpredsedniška mesta, da povemo gledalcem, so zelo natančno razdeljena, komu kaj pripada. Eno podpredsedniško mesto pripada opoziciji, dve podpredsedniški mesti pa koaliciji. In predsedniško mesto tudi, ne? In predsedniško mesto, seveda. No, tako da Nova Slovenija je dobila eno podpredsedniško mesto, potem je gospa Novakova postala ministrica, mesto se je izpraznilo, bile so seveda ponovno volitve in to tajne volitve so za pač ta podpredsedniško, predsedniško mesto seveda državnega zbora in sem vesela, da sem dobila, bom rekla, kar zelo visok odstotek glasov, so me potrdili tako v koaliciji, kot tudi opozicija je glasovala. Zame. Očitno sem bila tudi za njih nekako sprejemljiv kandidat. No, tako tudi, da je že stranka predlaga, ne? Recimo, vi ste imeli takrat, če se ne motim, 26, 27 poslancev. Koliko jih ima SDS? 26, ja. Ne, že, da vas znotraj stranke zberejo, nekaj pove. Ja, jaz upam, da. Jaz upam, da. Vendarle smo mi, rekla, ena izmed najmočnejših strank. Tudi stranka za zelo dolgo zgodovino, stranka za ogromno članstva, 30 tisoč članov imamo in to, da te taka stranka, bom rekla, z neko zgodovino, s kredibilnim programom, z uveljavljenimi kolegi poslanci predlaga za tako, bom rekla, pomembno mesto, je vsekakor si to štejem v čast. No, meni se takrat zdelo, ko je predsednik vlade Janez Janša prevzel vodenje vlade, da ni bil prav nasmejan, da je vedel nekako pred kakšno situacijo je Slovenija, kako bo verjetno težko usklajevati mnenja petih različnih strank, ne? Absolutno se strinjam z vami. To so bili vsi pomisleki, ki so bili izraženi tudi na naših, bom rekla, najvišjih organih, na izvršilnem odboru, na svetu stranke, kjer je predsednik zelo jasno povedal in tukaj si nismo delali nobenih iluzij, da bo to vladanje izredno težko. Ne? Izredno težko zaradi več dejavnikov. Ne? Eno je seveda kriza, drugo pa voditi vlado za tako pestro sestavo, ne, to je pa seveda še v bolj mirnih časih zelo velik problem. Ampak kljub temu, ne, ta nekako odgovornost mi smo resnično tudi pred volitvami predstavili zelo, zelo poglobljen, dober, vsebinsko bogat program. In mi je zelo žal, ne, da med volitvami pravzaprav te vsebinski deli programov posameznih strank sploh niso prišli tako do izraza. Ne. In na podlagi tega programa, ne, smo dejansko z vso energijo in v dobro države želeli narediti nekaj. Ponudila se je ta priložnost, pač Pozitivna Slovenija je bila, rekla, tako nespretna ali politično nemodra, ali kakorkoli že temu lahko rečemo, da je pač prišla ta možnost, da prevzamemo vlado in kot odgovorni politiki smo jo tudi prevzeli. Ob zavedanju seveda, kaj vse nas čaka in danes smo tukaj, ker smo. Ne? No, tega sem bila še dotaknila. Je bila takrat napaka, kolikor vem, že v takrat, ko je Janša prvič vodil vlado, je nekako želel imeti v vladi vse predsednike koalicijskih strank. Zdaj mu pa ni uspelo pri državljanski listi. Torej, Gregor Virant se nekako ni želel odpovedati mesta predsednika državnega zbora. Mislim pa, da ga je predsednik vlade želel imeti verjetno na kakšni ministerski funkciji.
bom rekla, teh podrobnosti njunih dogovorov osebnih, jaz seveda ne vem, ampak glede na to, kako je predsednik vlade tudi sicer ravnal, si predstavljam, da ga je povabil v ministersko ekipo, očitno pa je bilo Gregorju Virantu več bolj v interesu, da postane predsednik državnega zbora. Kot je takrat v svojem uvodnem nagovoru povedal, naj bi bilo to pravzaprav začasno in se je bil pripravljen umakniti čez nekaj časa, pa potem nekako do tega ni prišlo, tako da je dr. Virant ostal predsednik državnega zbora in to obdobje, bom rekla, je trajalo eno leto ali nekaj dni več. Ne? No, teh dogodkov se bo dotaknila v nadaljevanju. Če ostane pa še čisto malo pri vladi, eno leto je za nami. Kako vi ocenujete delovanje vlade? Se vam zdi, da so šli vsi predlagani ukrepi v pravo smer, da je bilo kaj dobrega postorjenega za državljane, ne, čeprav, če smo iskreni, državljani, ko so postavljeni pred vprašanje, kako ocenjujejo delo vlade, rečejo zelo slabo. Ne. Mogoče jih kar 80% ne podpira. Ne podpira ukrepe vlade. Ne. Ete, jaz jih popolnoma razumem. Ne. Popolnoma razumem to razmišljanje, ker če smo čisto pošteni, mi smo morali žal sprejeti tudi take ukrepe, ki so državljanom in državljankam, bom rekla, zelo otežili življenje. Jih prikrajšali za določene pravice, ki so jih bili do zdaj navajeni. Ampak te ukrepe je bilo enostavno potrebno sprejeti. Mi smo morali prekiniti to, bom rekla, nenehno zadolževanje in življenje, bom rekla, nad svojimi zmožnostmi. Naše gospodarstvo žal v tem trenutku ni v takšni kondiciji, da bi lahko tako zelo napolnilo proračun, da bi mi iz tega proračuna lahko financirali tako, bom rekla, bogato javno porabo, kot smo jo bili navajeni do zdaj. In zato ZUJF? In zato seveda ZUJF. Ko je vlada prevzela ta mandat, ne, rekla, so bili precej zgroženi, ker situacija je bila veliko, veliko slabša, kot se je prikazovala, da je, ne, rekla, ta velika luknja in razkorak med prihodki in odhodki se je šele takrat dobro pokazal, ne, in treba je bilo dejansko takoj narediti nekaj, da zmanjšamo porabo. Se pa seveda strinjam z vsemi tistimi, ki pravijo, da je treba ukrepe uravnotežiti v tem smislu, da je treba skrbeti tudi za prihodkovno plat. Da ne moramo samo vrčevati, da je treba vlagati tudi v gospodarstvo, da je treba investirati, da je treba spodbujati te projekte, ker te projekti bodo na koncu seveda prinesli tudi pozitivne učinke. Žal, ne, so pa tisti ukrepi, ki jih delamo na strani varčevanja, takojšnji in se takoj poznajo. Investicije pa dajo svoje pozitivne rezultate šele čez nekaj časa. No, ampak teh investicij nekako ni videti, ne? Tako, teh investicij še ni videti. Ne. Nekaj je treba jasno povedati. Denarja v proračunu za kakšne hude investicije enostavno ni iz integralnih sredstev. To se pravi, to so tista sredstva, ki pridejo preko davkov, ne, v proračun. In Slovenija je na investicijskem delu v bistvu odvisna od evropskega denarja. Ne, tako da zelo, zelo pomembno za nas je, da bomo uspeli počrpati evropska sredstva, ki jih imamo v sedanji finančni perspektivi, ki se sicer izteka dovolj, in jih celo ne bomo uspeli porabiti, ampak zakaj ne, ne? Vi danes ne morete porabiti denarja, če niste lansko leto, pred lanskim letom pripravili investicijske načrte. Če niste, recimo, če zelo poenostavim, mostu, ki ste ga želeli zgraditi, ustrezno umestili v prostor, niste pridobili vseh dovoljenj, niste odkupali vseh zemljišč. To so pač neki postopki, ki zahtevajo določen čas. Denar je, vendar te postopki, ki bi morali biti narejeni prej, vsi elaborati, vse te okoliščine, ne, tudi če gradite hišo, veste, koliko dejanj je treba prej narediti, preden
dejansko začnete, ne, tega nam manjka. Ko pa že so, ja, kakšni projekti recimo pripravljeni, so tik pred realizacijo, se pa pojavi kakšen sulc, ne? Govorimo o hidroelektrarnah na srednji Savi, in se potem spet vse zaplete zaradi ekoloških in drugih zakonodaj. Ne? Tako, tako. To imamo pri nas, bom rekla, tako narejeno, ne, da dejansko lahko vsaka interesna skupina, vsako društvo, pa bom rekla, čisto z pozitivnimi nameni, ne, sej teh dobronamernih potez njihovih seveda ne moramo zanikati, ampak je pa vprašanje, ko tehtamo, ne, kakšno škodo se s tem povzroči na drugem področju, ne, kaj je zdaj bolj pomembno, ne, da imajo, vi ste rekli, sulec, ne, prihajam iz Barja Ljubljanskega, rečem, da imajo žabe še vedno svojo pot, a ne, ali bi mogoče lahko prestavili kakšen kilometer drugam, pa bi bili tam sposobni narediti recimo eno industrijsko cono ali pa kakšno novo obvoznico ali pa kaj takega. Ne? Potem imamo pa tisto, za kar je vlada na nek način tudi zadolžena, pa potem poslanci, ko sprejemate proračun, ne, se pa spet po stari navadi pri nas vse zaplete, sicer je potem to težavo razrešil, na nek način razrešilo ustavno sodišče, tudi kar se tiče državnega holdinga, pa slabe banke, ne, smo se izognili referenduma in takrat se spomnim, tako predsednik vlade je bil tu gost, potem gospodarski minister, finančni minister in vsi so v en glas nekako dejali, zdaj se pa kažejo, ne, svetle luči na koncu predora, ko bo Slovenija lahko šla brez vseh referendumov normalno naprej z svojimi reformami, potem je pa prišla na dan dokončna odločitev, ne, Komisije za preprečevanje korupcije, ne, kjer sta bila korupcije na nek način obdolžena predsednik vlade Janez Janša in prvak pozitivne Slovenije, ljubljanski župan Zoran Janković. Ne, in še pred kakršnimi koli dogovori, pojasnjevanjem, je pred novinarje stopil predsednik državnega zbora, dr. Gregor Virant, in dejal, mi zahtevamo odstop predsednika vlade Janeza Janša, ker ima pretežek nahrbtnik. In potem se je plan sprožil. Tako, plan se je sprožil, ampak če dovolite, jaz bi se vseeno mečko še vrnila, ker jaz trdim, ne, da je vlada v tem letu svojega vladanja naredila ogromno. Ne. Prej sva sicer rekla, da žal je naredila tudi take stvari, ki jih ljudje občutijo na svoji koži in verjemte mi, mi v parlamentu, ki smo jih podprli, smo jih zelo s težkim srcem podprli. Ampak, ne, kaj je naredila še vlada? Ne? Dejansko pet, bom rekla, ključnih stvari, ki so dajale prve rezultate v tem, da so tudi naše bonitetne ocene začele rasti. To pomeni, da se bi mi lahko zadolževali oziroma tisti dolg, ki ga že imamo, odplačevali po nižji obrestni meri, kar bi seveda bistveno, bistveno izboljšalo naš položaj. Dobivali, začeli smo dobivati na kredibilnosti države. Poglejte, če greva zdaj tale ZUJF nesrečni, ki je bil sprejet, ampak mi smo uspeli sprejeti proračun. To je, za dve leti, to sploh ne vemo, kaj to pomeni. Ne? Ta proračun je bilo zelo, zelo težko sestaviti in sprejeti ga je bil zares uspeh. Sprejeli smo pokojninsko reformo. Poglejte, soglasno, ne? Soglasno. Poglejte, kakšne težave so imeli v prejšnjem mandatu. Jaz mislim, da pravzaprav zaradi nespretnega pogajanja, ne? Medtem ko se je minister Vizjak izredno spretno pogajal z socialnimi partnerji, pokojninsko reformo imamo sprejeto, učinki bodo. In seveda upravljanje z državnim premoženjem in sanacija bančnega sistema, ki sta naslednji dve izredno pomembni stvari. Zakona sta bila sprejeta in kot sami ugotavljate, bilo je narejeno vse, kar se narediti da, da ta dva zakona ne bi začela veljati. Ne. To se pravi, nekdo se zelo, zelo trudi, da zadeve ostanejo takšne, kot so. Ampak takšne, kot so, niso dobre. To pa vendarle vsi vemo. Skratka,
izredni napori se vlagajo v to, da se ne bi nič spremenili, da ta dva zakona ostaneta samo črka na papirju, ne, in da tu pravzaprav na neki točki te uspešne poteze vlade, ki jih je do zdaj vlekla in ki so se kazale v čedalje boljših ocenah, pa tudi rezultati seveda bi prišli, čez, bom rekla, v tem letu ali pa v naslednjem letu. In zdaj smo to zgodbo nekako presekali, ne? Z vsemi sredstvi, ki so na voljo, in tukaj bi jaz rekla, stopi v to igro, tudi stopijo v to igro tudi razne institucije, ki naj bi bile pri nas zelo neodvisne, pa se bojim, da mogoče vedno niso tako zelo neodvisne, ne? In nikakor se ni mogoče znebiti občutka, ne, da so vsa ta poročila in protikorupcijske komisije, ne, nekako voda na mlin oziroma dodatna teža vsem tem poizkusom, da bi se preprečila uveljavitev zakona o Slovenskem državnem holdingu oziroma zakona, ki bi saniral bančni sistem. Tako. Tako, ne, in če gledamo ta dogajanje v tem kontekstu, ne, potem seveda dobi to poročilo protikorupcijske komisije veliko, veliko vprašajev tu zraven. Predvsem pa bi opozorila še na nekaj, ne, kar je bilo velikokrat opozorjeno. Predsednik vlade je to tudi sam pojasnjeval, ne. Ne vem, kako je točno potekal zagovor, seveda, oziroma, se upravičujem, kako so potekali pogovori na komisiji, vendar komisija seveda je dobila določena pojasnila. Jaz verjamem, da je dobila vsa potrebna pojasnila, vendar se je sama odločila, ali so ta pojasnila zanjo dovolj kredibilna ali nekredibilna. Problem tega korupcijskega poročila pa je seveda tudi v tem, in to zelo, zelo velik problem, da pravzaprav stranka, ki je v postopku, nima nobene možnosti, da se, bom rekla, brani tako, kot se lahko branimo v pravni državi. To se pravi s pritožbo, z pojasnjevanjem, nima pravnega varstva. Nima pravnega varstva. Odločitev komisije, komisija sprejme na znanje pač določene informacije, ki jih stranka v postopku da, odloči, in odločitev je dokončna. Ne? Jaz mislim, da pravni sistem, ne, ki bi moral podpirati oziroma delovati v neki demokratični, sodobni družbi, tudi naša ustava, ne, zagotavlja pravico do pritožbe oziroma do obrambe. No, v sami stranki ste na svetu stranke, predsednika stranke pa predsednika vlade Janeza Janšo skoraj da soglasno podprli. Seveda se pa s takšno odločitvijo, ne, očitno ne strinjajo v Slovenski ljudski, v Državljanski listi, pa tudi v Desusu, ki so napovedali odstop, nekatere stranke pa ministri so že odstopili, niso več v vladi, nekateri še v teh dneh bodo. In čez kakšen teden bosta v vladi ostali samo še dve stranki, SDS, ki ima 26 poslancev, in Nova Slovenija, ki ima 4 poslance. Torej, vlada bo sicer lahko delala, ne, ker bo še vedno dovolj ministrov, ampak, ne, večine v državnem zboru pa ne bo. Zdaj, predsednik vlade Janez Janša je dejal, da sam ne bo zahteval zaupnico, ne, torej ne bo kar tako odstopil. Imate pa poslanci vso možnost, 60 tistih je, ki ne podpirajo vlado, da zahtevajo konstruktivno nezaupnico in lahko že jutri imenujejo novo vlado. Zakaj se to v tem mesecu še ni zgodilo? To pa najbrž jaz nisem pravi naslov, ker jaz se ravno to sprašujem, kot se vi sprašujete. Mi seveda vlado podpiramo in mislimo, da je zelo odgovorno
da vlada dela naprej, dokler lahko dela. Veste, to so dnevne stvari, strateške, pa tudi strateške odločitve, ki jih je treba sprejemati. Država ne more kar zastati za nekaj mesecev. Pomembne stvari se nam dogajajo, poglejte, in ratifikacija pristopne pogodbe s Hrvaško. In seveda treba je nekako, mi se tega še dobro ne zavedamo, nabrati denar za refinanciranje naših dolgov. Treba je speljati reformo trga dela. Ne? Treba, seveda, vlada vsak dan ima ogromno, ogromno opravil, da lahko ta država normalno funkcionira, pa se mi državljani pravzaprav tega še zavedamo. Ne? In enostavno stopiti iz tega ven in prepustiti stihiji državo, jaz mislim, da bi bilo izredno neodgovorno, zato absolutno podpiram, da vlada dela do zadnjega dne, ko ima polna pooblastila. To jih pa seveda še zdaj, ima. Državljanska lista se je nekako odločila, da, mislim to včeraj, da gredo v zamenjavo vlade, kolikor pa vem, pa gredo brez ministra, nekdanjega ministra Šušteršiča. Zdaj, lahko se dogovarjajo, ampak včasih ljudje potem lahko kakšno stvar ne razumejo. Ne? S predsednikom vlade, nad katerim visi breme korupcije, Janezom Janšo, nekako ne želijo sodelovati, so odstopili. Zoranom Jankovićem, ki je nekako zamrzjen, pa še vedno predsednik Pozitivne Slovenije, pa očitno zdaj vse brez Pozitivne Slovenije se ne da sestaviti nove vlade. Tu se ne razume čisto dobro vse. Jaz pravzaprav ne vem, kdo sploh to razume. V resnici razen tistih, ki se dogovarjajo o teh novih rešitvah. Ne. Prej ste omenili 60 glasov in veliko večino, ki pač je zadostna za to, da se postavi nova vlada, novega mandatarja. 46 je dovolj, ne? Seveda. Seveda. Čakamo, da to tudi naredijo. Ne? Ko narediš prvi korak, ne? Moraš najbrž kot odgovoren politik vedeti, kakšen bo naslednji korak. Pa ne samo, kakšen bo naslednji korak, ampak kakšna bo tvoja pot, če se bo zgodilo nekaj, kakšna bo tvoja pot, če se bo zgodilo nekaj drugega. Skratka, zelo odgovorno je treba ravnati. Ne, ne pa pozivati vlado k odstopu in pri tem ne vedeti, kaj boš naredil naprej, ne? Kaj boš prepustil državo stihiji, ne imel novega mandatarja, ne imel nove vlade. Skratka, čakamo novega mandatarja, vse tako kaže, ne? Da tukaj pogovori potekajo. Ne? Ampak kaj pa mene moti pri vsem tem, pa vi niste mogoče tako zelo izpostavili. Če spremljate zdaj medijsko, ne, kar mediji poročajo, da se dogaja v zvezi z temi pogovori. Predvsem se pogovarja o imenih. Pogovarja se, kdo bo mandatar, pogovarja se, kdo bo oziroma ne bo minister. Zdaj, minister Šušteršič je povedal, da se odpoveduje temu, da bi bil minister. Ne. Minister Šušteršič je bil, bom rekla, eden izmed nosilcev, kolikor je meni poznano, vsebinskega programa Državljanske liste. In tudi dela vlade skoraj, da ne? Seveda, ne? In ne vem. Te vlade so pa opoziciji zelo nasprotovali v SD-ju in Pozitivni Sloveniji. Tako. Ne? Grozili z referendumi. Zdaj, verjetno res težko dela potem z njimi, ne? Ja, ampak samo, če lahko dokončam v tem smislu, ne, pogovarja se zelo veliko o imenih, če pa pogledate, ne, kakšni so pa programi teh strank, ne, vsebinski programi, ki so jih zagovarjali pred volitvami, jaz upam, da še vedno zagovarjajo isto politiko. Potem pa se seveda postavlja spet novo vprašanje, kako ti programi sploh lahko pašajo skupaj, ne, ker so si nekateri popolnoma nasprotujoči. Tako, da bomo videli. Ne? Zanimivo dogajanje, ta koalicija, ki se bo sestavila, če se bo sestavila, ne, bo spet zelo, zelo pestra, programsko in vsebinsko zelo raznolika. Ne? Bi rekla, popolnoma nasprotna pri nekaterih vprašanjih. Ne? Pri socialnem delu, ne vem. Poglejte,
kakšne bitke se bijajo, kakšno je stališče recimo socialnih demokratov v zvezi z odprodajo slovenskih podjetij. Ne? Tako. Tukaj, to so ključna vprašanja, ne, o katerih dejansko med temi strankami obstajajo zelo različni pogledi na njihove rešitve in zanimivo bo spremljati. Ali bi vaša stranka pristala na nek dogovor, ki bi bil dosežen pri predsedniku države, gospodu Pahorju, da bi nekako se dogovorili, da ta vlada v zdajšnji sestavi, kolikor je pač še je, recimo do novega leta spelje vse tisto, ali pa do evropskih volitev spelje tisto, kar nekako je nujno in se gre potem na volitve? Zdaj, ko imamo takšno večino oziroma takšno število poslancev v državnem zboru, ki o tem glasuje, kot jih imamo, seveda ni v naših rokah, da o tem odločamo. Ne? Na potezi so zdaj drugi, na potezi so zdaj tisti, ki so hoteli takšno situacijo in naj zdaj to situacijo rešujejo. Seveda pa, kot sem prej rekla, ta vlada je odgovorna. Jaz si zelo želim, da bi uspel sprejeti delovno-pravno reformo. Sprejem zakona o delovnih razmerjih je tik pred zdajci, ne, na marčevski oziroma februarski seji, ki bo v začetku marca, bomo oba dva zakona z področja trga dela obravnavali in glede na dogajanje na odborih ne vidim razlogov, da to ne bi bilo sprejeto. To je spet en zelo, zelo pomemben korak za državo. In tako počasi naprej, a ne, počasi z koraki. Zdi, da boste opravili vso umazano delo in se potem preselili med opozicijske poslance. Ja, če temu rečete umazano, ne, jaz bi rekla... Ja, razumljeno je tako v javnosti. Seveda, jaz bi rekla težko in naporno in odgovorno delo in jaz sem prepričana, da bo... Tudi ljudje, ki mogoče danes ne vidijo tega v tej luči, kar sem rekla, da je čisto razumljivo, ne? Ampak ko preteče neko določeno časovno obdobje, ne? Ko to pogledamo z neke distance, ne? potem bo zelo, zelo jasno razvidno, kaj vse je bilo za Slovenijo v tem enem letu narejenega. Ne? Pa jaz se ne bi želela spuščati kakšno hudo zgodovino, ampak dejansko to bi moralo biti narejeno v prvem letu Pahorjevega vladanja, to se pravi bivše vlade. Če bi naredili vse to, kar smo naredili v tem letu, zdaj s to vlado, bi bila Slovenija, mislim, da že precej daleč na poti iz krize ven. In ne mogoče tik pred prihodom trojke, ne? Ampak v tem... Tega si pa res ne bi želela, ne? Tega si pa res ne bi želela, ker glede, to pa pomeni izgubo svobode. To pa pomeni, snema se vsi socialni partneri tega zavedajo. Danes je veliko rompompoma okoli javnega sektorja, na področju delovnih razmeri se pogaja o vsakem členu posebej, pogaja se o višini odpravnin, pogaja se o vsem. Ko pride trojka, odpadajo vsi. Nobenih pogajanj. In se začne dogajati še bolj izdatnejše ulica. Ne? Seveda. Ne? Poglejte, zdaj poročilo OECD-ja. Ne? Nekateri se zgražajo nad njim. Ne? Zakaj se zgražajo? Zaradi tega, ker se nam je OECD upal napisati, poglejte, no, da te reforme, ki jih je ta vlada naredila, niso bile dovolj korenite. Niso dovolj posegle, bom rekla, v življenja ljudi. To se pravi, morali bi biti še veliko bolj ostri, morali bi narediti še veliko več. Ampak mi se seveda zavedamo, da pa, glede, popolnoma pa ni mogoče zaustaviti življenja, ni mogoče odpraviti sociale. A ne? Mi si ne želimo take države. Zato smo poskušali narediti en kompromis med tistim, kar bi dejansko morali narediti in tistim, kar ljudje recimo, prenesejo. Recimo bolj mehko varianto. Ne? Tako. Bova še nekaj o umazanih poslancih, ne? V narekovajih. Ne? Vaš poslanec Marinič je odstopil, ker naj bi goljufal pri nekem izpitu. Ne? S poslanko, ki naj bi ponarejevala, spričevala, ste zadevo rešili drugače. Ne? Med poslance se je vrnil državni sekretar in ona je izgubila kot nadomestna poslanka poslansko mesto.
Odstopila je tudi, kolikor vem, zaradi podobnih zadev, neke pravnomočnosti na nekem sodišču, poslanka državljanske liste. Potem pa imamo med poslanci še najmanj dva, ki naj bi goljufala v času šolanja. Imamo poslanca Vogrina, ki naj bi tako kot župan, kot podjetnik napravil kar nekaj nezakonitosti. Ne? In kar je zame še hujše, med poslanci je nekdani novinar Mitja Meršol, ki je bil v času Juge, nekaj časa sodelavec UDBE, omenjeni, ne, niso iz vaše stranke in še niso odstopili. Kako vi na vse to gledate? Pa ne vem, mogoče nisem prav vse omenil. Predvsem je zelo žal, da se to sploh dogaja. Jaz mislim, da se ne bi smeli tega nam dogajati v parlamentu. To dejansko meče slabo luč na nas vse. In jaz se čutim zelo prizadeto, ko poslušam razna posploševanja. Vsi poslanci so pokvarjeni, vsi poslanci so goljufi, vsi poslanci so nesposobni. Ne, tako kot velja vse povsod druge, so takšni in so drugačni. In seveda mi je žal, da se to nam dogaja. Kot ste sami rekli, v naši stranki smo te zadeve uredili oziroma so jih uredili ljudje sami. Ne? In to pričakujem tudi od drugih. Jaz konkretno ne bom komentirala, kaj naj stori poslanec Meršol. Jaz ne bom se utikala v odločitve drugih. Jaz povem, kaj si na načelni ravni o tem mislim in seveda prepuščam to odločitev integriteti posameznika, vsakega posameznika posebej. Mislim, da ni dobro, da ni pametno, ni modro, ne, da najprej letimo pred kamere in povemo, kaj naj naredijo drugi. Ne. Mi lahko povemo, kaj si o določeni stvari mislimo. Ne, tisti, ki pa so izvoljeni na demokratičnih volitvah, pa naj sami presodijo, kaj jim je za storiti v taki situaciji. Je pa res, ne, da bi morala biti pa merila enaka za vse. Ne, tudi medijski pritisk mogoče tukaj enako močan za vse. No, mimo glede, kako gledate na slovensko medijsko sceno? Ja, zelo pestra je. Zelo pestra je. Ne. Včasih, ker sem blizu dogajanja, ne, na kakšnih sestankih, na kakšnih sejah, ne, si včasih potem preberem, kaj mediji o tem poročajo, pa se mi zdi, da nismo bili na istem sestanku. Ne, ali pa na, tako da, nejte, jaz mislim, da tako kot naša družba v celoti, ne, tudi mediji potrebujejo še nekaj časa, da bodo prišli do tiste ravni neodvisnosti, objektivnega poročanja, kot si ga želimo. Ne. Ampak se zdi, da tam 90-ih let, 91-ga, 92-ga smo vse to že skoraj da imeli, pa smo spet padli daleč nazaj. Mislili smo, da bo imeli tudi učinkovito sodišče, sodno vejo oblasti, pa nimamo. Vsi kritiziramo sodišča, tudi na zborovanja hodimo, hodijo na proteste, skoraj da z istimi parolami. Potem pa na nek način od politike pričakujemo, da sprejme takšno zakonodajo, da bodo sodišča učinkovitejša, tudi mogoče, da se opravi kakšen nadzor nad njimi, ker ne delajo, ker je na zadnjem. Poznate kakšnega tajkuna, ki je bil že pravnomočno obsojen, verjetno ne, tako kot tudi jaz ne. Ko pa nekaj pa želite postoriti politiki, ne, ki na nek način edini lahko, se pa spet usuje po politikih, da se utikajo v tretjo vejo oblasti. Ja, to je res nekako kontradiktorno. Ne? Ljudje od nas pričakujejo, nas politikov in jaz verjamem, da vsi niso pozorni na to, da imamo v Sloveniji tri veje oblasti. Da imamo zakonodajno oblast, to smo mi poslanci, da imamo izvršilno oblast, to je vlada in da imamo sodno oblast. In te veje oblasti bi morali biti med sabo neodvisne. Ne? Ljudje pa, ko kritizirajo delovanje v sodstvu, ne, in kritizirajo ga upravičeno, ker ne funkcionira in vsi vemo, da ne funkcionira, ne, pričakujejo, da bo, ne vem, Janez Janša zamahnil s paličico, ne, in bo v sodnem sistemu vse funkcioniralo tako, kot treba.
to je popolnoma iluzorno. Če že želimo, tako kot ste rekli, urediti predpise, ki urejajo to področje, ker edino to lahko, recimo poslanci naredimo, sprejmemo zakon, za katerega menimo, da bo naredil več reda na sodiščih oziroma v pravosodju, zaradi katerega bodo postopki bolj učinkoviti. Tukaj pa seveda naletimo na strašanski odpor stroke v narekovajih, samih sodnikov, tožilcev, pač vse, in tudi medijev. In tudi medijev, seveda, ker se to smatra za nedopusten, nedemokratičen, skratka, in sploh in, grozljiv poseg v sodno vejo oblasti. In karavana gre naprej. In karavana gre naprej in ne naredi se nič. Ne? Ob koncu sva pogovora, vam je že kdo dejal, da ste podobni rosviti pesek? Ja, to sem pa že slišala, sem pa tja, tako da lepo pozdravljam rozvito pesek. Hvala, da ste bili naša gostja. Jaz verjamem, da se še kdaj srečava v tem studiu. Hvala lepa za povabilo še enkrat. Upam tudi jaz, da se še kdaj srečava. Hvala pa tudi vam za pozornost in po zasavsko srečno.